In prehajamo na 8. točko. Predlog odloka o pokopališkem redu v občini Kamnik, druga obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 19, predlagatelj župan, poročevalci pa Maja Sušnik, Aleš Škorjanc in Timotej Štritov. Besedo ima Timotej Štritov. Izvolite. Hvala. Pozdrav tudi z moje strani. Se pravi, predlaga se sprejem odloka o pokopališkem redu v občini Kamnik v drugi obravnavi. Gre za predlog odloka, ki bo urejal oziroma določil pokopališki red za območje celotne občine Kamnik, skladno s 4. členom Zakona o pogrebni in pokopališki dejavnosti. Zdaj na tem mestu se bom mogoče že malo navezal tudi na naslednjo točko, ker gre za sprejem dveh odlokov, ki sta pač vsebinsko tesno povezana. V primerjavi z junijsko sejo je mogoče bistvena ali pa najbolj očitna sprememba ta, da sedaj že odlok izrecno oziroma jasno določa, da se bo upravljanje pokopališč na podlagi podelitve koncesije izvajalo na 4 pokopališčih. To so ta 4 pokopališča, kjer zadeva že sedaj na ta način poteka, torej v Kamniku, v Podgorju, Nevlah in v Mekinjah. Kar se tiče pa tega konkretnega odloka, ki ga obravnavamo v tej točki, mislim, da oziroma upam, da so bile vse pripombe oziroma predlogi iz junijske seje upoštevane, kar pa mogoče ni bilo povsem upoštevano, je pa v obrazložitvi pojasnjeno, zakaj je temu tako. Se pravi, mogoče par stvari za te zadeve, kar se tiče, ki so le mogoče majčkeno bolj izpostavljene, se pravi, glede določitve ure obratovanja vežic, glede določitve dneva in ure pogreba oziroma pokopa, vse te stvari so sedaj prepuščene dogovoru med upravljavcem posameznega pokopališča in pa naročnikom oziroma stranko. Kar se tiče vrstnega reda v sprevodu, se pravi udeležencev pogreba, tukaj besedilo ostaja nespremenjeno, ker je bilo pridobljeno mnenje strani Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, da je tak način ustrezen. Mogoče še tehnični normativi, se pravi dolžine, širine grobov, to je zdaj povsem usklajeno z besedilom trenutno veljavnega zakona. Mogoče bi na tem mestu pa še dodal, da glede pokopališča v Lokah smo preverili, se pravi prekrajevni skupnosti, zaenkrat želijo, da zadeva ostane tako, kot je, da se ne gre v sistem koncesije, čeprav je pred časom že bila podana pobuda v to smer, ampak zaenkrat zadeve ostajajo tako, kot je. Glede, kar se tiče pa Mrliške vežice, se pravi, to je edino pokopališče v naši občini, ki nima poslovilne vežice. Tukaj smo pa tudi pridobili mnenje pristojnega ministrstva, da ni nobena težava, da v tem primeru, da se pač uporablja vežica sosednjega bližnjega pokopališča, se pravi tako, kot se že sedaj v praksi izvaja. Tako da toliko za enkrat, če bo pa še kakšno vprašanje, bom pa z veseljem odgovoril. Hvala Tim. Odpiram razpravo, delovna telesa. Besedo ima dr. Jernej Markelj. Za besedo. Ponovno se javljam v imenu odbora za prostor. Se slišimo ali se moram? Aha, se slišimo. Kot že pri prejšnji točki, tudi ta predlog sklepa na odboru ni dobil večinske podpore, tako da bilo je strani nekaterih svetnikov so bili zadržani do podpore, ampak bodo kasneje več povedali. Hvala. Hvala. Igor, v imenu odbora? Ja. Ok, besedo ima Igor Žavbi. Kjerga odbora? Aha, statutarne. Ok, izvolijo. Hvala lepa za besedo. Gospod župan, ne vem, čemu ste začuden. Ne, kot predsednik statutarno-pravne komisije se oglašam. Ne gre strogo za vsebino statutarno-pravne komisije, ampak ker je bila zadeva izpostavljena na našem odboru in ker sem sodelujoči
obljubil, da bom to tudi izpostavil na odboru, se oglašam kot predstavnik vodja statutarno-pravne komisije. Namreč gospa Marjeta Humar, ki je naša članica, je izpostavila dve težavi, na katere mislim, da je kar prav, da se opozori. No. Zdaj pač pri tej točki, ki se nanaša na pokopališko dejavnost, lahko bi tudi pri naslednji točki, ampak naj bo to zdaj. In sicer gre za zapuščene grobove pomembnih osebnosti na ljubljanskih Žalah. Kaj se zgodi s temi grobovi pomembnih osebnosti v primeru, da so ti grobovi zapuščeni in nihče ne skrbi za nas. V skladu z odlokom je te grobove potrebno prekopati oziroma dati v najem drugim in jih kot nek zaščiten spomenik, zaščiten objekt lahko izgubimo. In pa druga stvar, na katero je gospa Humarjeva opozorila, ograja okrogli pokopališča Žale oziroma ograje ni. Ne. In jaz mislim, da je to eno redkih pokopališč v naši občini, ki ni ograjeno, in glede na to, da je v bližini gozda, je omenjena težava resna. Ne. Precej divjadi, predvsem v zimskem času, prihaja na pokopališče, kjer pušča svoje iztrebke, kjer uničuje cvetlične aranžmaje in dela predvsem z tega vidika škodo, pa tudi ni ravno pietetno, ne, pogled na svežem snegu, ko zjutraj kdo pride na pokopališče. Zato mogoče pobuda, da se v prihodnje, se popolnoma strinjam z obema njenima pripombama, da se v prihodnje razmisli tudi o tem, da se omenjeno območje Kamniških Žal nekako zaščiti pred divjadjo. Fizično bo verjetno težko, ker gre res kar za precej veliko območje, obstajajo pa mogoče tudi drugi načini. No. Tukaj bi se bilo treba posvetovati mogoče s lovsko družino, ki verjetno imajo tudi kakšno rešitev. Jaz predlagam, da občinska uprava to upošteva v prihodnje, ko se bo razpravljalo o tem, kako gospodariti s kamniškimi pokopališči. Hvala lepa. Hvala. Svetniške skupine? Svetnice, svetniki? Besedo ima Edi Srujevič. Hvala lepa, župan, za besedo. Spoštovane kolegice, svetnice, svetniki, lepo pozdravljeni predstavniki občinske uprave in topo pozdravim pa prav tako prisrčno pozdravljeni predstavniki medijev. Zdaj, mene veseli, da je občinska uprava šla v smeri in da če nekako v odstotkih gledam, da recimo nekih 60%, 55% tistih predlogov bilo upoštevanih, ki so bili na zadnji seji podani, kar pomeni, da ukolikor ima občinska uprava neke jasne usmeritve, potem bo tudi to dobila oziroma naredila, se opravičujem. Žal je situacija taka, da te usmeritve dobiva od nas in ne od ljudi, ki diktirajo tempo razvoja na občini Kamnik. Zato se nam dogaja, da v prvih branjih prejemamo odloke, ko imamo dve obravnavi, toliko, da zadostijo tisto mero minimalne norme, da pridejo na dnevni red, in to z obrazložitvijo pristojnih oziroma predlagateljev, češ imamo dve obravnavi, kaj pa je narobe, boste podali predloge in bodo upoštevani do druge obravnave. In zdaj, če pogledamo to točko, ugotovimo, da seveda ni bilo vse upoštevano, tako kot nikdar ni. Tega ne trdim, da mora biti 100% upoštevano. Jaz tako tega kot naslednjega predloga ne moram podpreti, ker kaže na nek jasen znak in pa na neko doktrino dela, ki je vse prej kot strateška, pač pa stihijska. In ne vem, zakaj ne nazadnje sposobne ljudi na občini Kamnik, jaz v to verjamem, da so, pritiskati in pa časovno omejevati, da morajo za vsako ceno točko umestiti na dnevni red, ko pa se zavedamo,
Jaz računam na to, da tudi predlagatelj prebere gradivo, preden ga da na dnevni red in ugotovi, da je ta pomanjkljiv. Zdaj še večjo težavo imamo, če trdno verjame v to, da mora biti tak predlog dejansko sprejet, pomanjkljiv. In to se kaže enostavno v vseh procesih dela. Zato še enkrat poudarjam, da bodite pozorni v prihodnje, da ne prihaja z vsem spoštovanjem do vseh pripravljavcev tega odloka nek zmazek, se opravičujem izrazu, v prvih branjih. A veste, če pride do korekcije v 20%, je to še nekako. Če so pa predlogi podani, ki dikcijo v samem odlogu spreminjajo skoraj za 100%, potem je pa to nekaj hudo narobe. In ta argument, ki je bil večkrat slišan tu, da imamo 2 obravnavi in da zakaj tolikšen rompom-pom, bom rekel po domače, ravno zaradi tega, ker na drugi obravnavi je potrebno odlok amandmirati. Mi 3. obravnave več nimamo. Jaz upam, da se to vsi zavedate. Zdaj pa se počasi že ta mandat izteka in to bi mogli vsi vedeti. In sprejemati nekaj samo zato, da je sprejeto, mene žal v tej igri ne morete videti. Pa mi je žal. In tudi razumem, zakaj je do te spremembe prišlo. Zato, ker toliko časa tega nismo spreminjali. Ampak prosim, znebimo se že enkrat občutka, da je vsaka sprememba dobra. Če gre na bolje, seveda je dobra. Spreminjati pa stvari samo zato, da jih spremenimo, to je nek čuden cikel dogajanja. In kaže tudi na veliko stihijo. Upam, da bo enkrat pač prevladal razum in da se bomo stvari začeli lotevati tako, kot se zagre. Kje je odgovornost za tako prvo branje? Če dovolite. Kje je odgovornost za tako prvo branje, kot smo ga prejeli pred poletnimi počitnicami, se povprašajte sami, tisti, ki ste to pripravljali. Ampak zagotovo to ne more biti neka dobra popotnica. Gre ne nazadnje tudi za neko nespoštovanje vseh nas, ki tu sedimo. Hvala. Hvala. Besedo ima Igor Žavbi. Ja, moram pritrditi temu, kar je Edi izpovedal. Zdaj, jaz sem prepričan, da gospod župan, vi tega odloka pred prvim branjem niste prebral. Lahko ste ga ošinu s pogledom, ampak niste ga prebral. In jaz sem pred prvim branjem predlagal umik te točke z namenom, da se odlok popravi in da se v približno taki obliki, kot je danes na naši mizi, predstavi svetnicam in svetnikom. Ker je bilo treba prejšnjo sejo poslušati mene 2x po 10 minut, s tem, da sem prvih 10 minut samo bral napake, ki so bile po večini vse upoštevane. In gospod župan, da mi vi rečete, da je odlok v prvem branju delovno gradivo, vi, ki ste občinski svetnik od leta 2010 ali celo od 2006, od 2006. Se pravi, ste 4. mandat v občinski politiki, da rečete, da je prvo branje delovno gradivo. Ni. V prvem branju bi morali svetnice in svetniki dobiti gradivo, na katerega lahko dajo tehtne pripombe in se temu lahko posvetijo. In danes je ta dokument, jaz sem rekel, z malenkost pretiravanja, pa ne preveč, popolnoma drugačen kot dokument, ki smo ga imeli konec junija na naših mizah. Res je, da ste upoštevali večino mojih predlogov, zato ker ste pač ugotovili, da jih je pač treba upoštevati, ker prihajam ker sem govoril iz prakse, iz tega, kar sem videl na terenu, kar doživljam, čeprav sem v takšni ali drugačni obliki pri teh stvareh velikrat sodeloval, nikoli pa kot profesionalc. Ampak da bomo občankam in občanom postavljali neka stroga pravila, neke nesmisle,
v odlokih o tem, kako bojo pokopavali svoje svojce, mislim, da to je pa mal prehuda. Ne? In jaz sem vse najdel nekaj napak, pa nisem pripravljal amandmajev, ker to bi morala delati stroka. Se pravi, pripraviti odlok tak, ko se zagre, poslušati pripombe na prvem branju in jih upoštevati ali ne v drugem branju. S tem, da je potrebno vsako neupoštevanje tudi utemeljiti. Kar moram tukaj občinsko upravo pohvaliti. Odlično delo. Pri vsaki pripombi, kaj, zakaj ja, zakaj ne. Ampak aj bilo treba to? Koliko dodatnega dela smo naložili tistim, ki so to pripravljali? Jaz imam še vedno vprašanje pri 10. členu. Pogrebna slovesnost se prične, ko se na poslovilni prostor prinesejo zastave in simboli, na to se na poslovilni prostor pripeljejo posmrtni ostanki pokojnika. Tukaj gre za eno tako redakcijsko, mogoče komu smešno, ampak veste, na pokopališču Šmartno v Tuhinju na poslovilni prostor niso še redko kdaj koga pripeljali. Ne? Zdaj, če jih krsta pripeljajo, pa še tisto običajno prinesejo, pa jo zunaj dajo na voziček. Pripeljejo, prinesejo, mogoče komu smešna, komu, ki bo pa tole bral, pa vzel to kot nek zakon, pa ne. Zdaj okrog lok je že Timotej razložil, jaz sem dal te pripombe, ki jih danes govorim, tudi vse na odboru, ne, za komunalo, da smo si na jasnem. Nisem to danes po noč študiral. Pokopališče Loke, tako kot je do sedaj. Ampak, ali je dovoljeno, da pokojnik leži tudi doma, glede na to, da tam ni mrliške vežice? Res pa je, da je zato, da pokojnik leži doma, da so kar precej stroge zahteve. Ne? Hiša oziroma stanovanjsko poslopje z vsaj 2 stanovanji. Ampak to danes ni, mislim, da je vsaka hiša iz 70., 80., 90. let, da ima po 2 stanovanja, da to ni neka težava. Ampak ali lahko leži doma? Ali ne sme? Mislim, da če želimo to razjasniti, da je te stvari treba noter zapisati. Naslednja zadeva, ki je pa zame bolj pomembno vprašanje, je pa 34. člen, 2. odstavek, 3. stavek. Oddelek vrstnih grobov se po 25 letih od zadnjega pokopa v polju preuredi za ponovno uporabo. Posmrtni ostanki pri prekopu vrstnih grobov se položijo v skupna grobišča. Zdaj, če imamo mi polje, oddelek, teraso, ne vem, na Kamniških Žalah, to mislim, da imamo. 24 let v neko polje nikogar ne pokopljamo, po 24 letih pa v 3., 4. grob nekoga pokopljamo. Bo zdaj cela vrsta spet stala 25 let in bomo čakali, da bo minil 25 let od zadnjega pokopa in bomo potem vse prekopali v skupno grobišče. A je to sploh realno, da imamo mi to zapisano? A je to kdo pomislil, da se nam lahko to zgodi ali pa do tega sploh ne more priti in zakaj to imamo? Ne? 25 let, a bo res nekdo nekje 25 let nov, a bomo rešili prekopavati oziroma a bojo šli? A je kdo šel gledati, kdaj smo, ne vem, na kateri določeni terasi imeli zadnjega pokopanga tam in koliko let je od takrat minil? Po drugi strani pa, ker nam gor prostora primanjkuje, kaj se zgodi, če bomo računali na to, da bomo po 25 letih celotno teraso prekopali, en mesec pred tem zgodi, da želi nekdo v tisti grob, kjer ima pokopanga očeta, pokopati še zraven svojo mamo. Se pravi, smo za 25 let to ustavili. In če je ta del nerealen, jaz potem predlagam, župan, vi imate to možnost, da daste amandma in ta del zbrišemo.
In tukaj jaz nisem čist nič političen, ampak samo praktičen želim biti in izpostavljam vprašanja, za katere ne vem, če ste se pripravljalci odloka o njih dejansko vprašali. Ne. Jaz bi še marsikakšno drugo napako noter našel, zagotovo. Tudi, ne vem, v 11. členu, če pri pogrebni slovesnosti sodelujejo predstavniki verske skupnosti, se svojimi simboli razvrstijo neposredno pred krsto oziroma žaro. Na območju Tuhinjske doline je običaj, da gre poleg zastave oziroma en za drugim gresta križ in zastava. Ne grejo zastava pa stanovske organizacije pa potem križ tik pred krsto, ampak gre križ spredaj. Se pravi, s tem, če bo šel križ spredaj, bomo kršili odlok. A boste občinskega inšpektorja ali inšpektorco poslali gledati? Ja, no, ampak pravila imamo zapisana. In dajmo pravila taka napisati, da jih bomo lahko vsi upoštevali. In marsikje tukaj noter piše, ker v zakonu piše tako, je tale člen oziroma v obrazložitvi, ker skladno z zakonsko določbo je ta člen ostaja nespremenjen. Jaz se spomnim, ko smo prejšnjo rundo 2015 spreminjali statut občine Kamnik in pa poslovnik, je bilo službe za lokalno samoupravo zelo lepo rečen. Napište v skladu z zakonskimi odločbami in ko se zakon spremeni, nam ni potrebno spreminjati odloka. Tukaj pa, če se bo zakon spremenil v marsikaterem členu, če se bo spremenil zakon, bomo mogli spreminjati tudi odlok. Zato, ker bo v neskladju z zakonom. In glede na to, da je ta odlok popolnoma drugačen od tistega, ki smo ga imeli v prvem branju, žal, tudi v drugem branju ga ne morem potrditi. Ker se mi zdi, da je bil postopek sprejemanja tega odloka zgrešen in preuranjen. Hvala lepa. Hvala, besedo ima Aleksandar Uršič. Ja, hvala za besedo. Jaz sem se hotel samo navezati na tiste Igorjeve besede o divjadi na Kamniških Žalah. Izstavil bi en drug problem divjadi na dveh nogah. No. Ker je za moje, ne vem kako je drugače na teh velikih Žalah, ampak zelo velik, saj v tistem okolju, kjer jaz hodim na grob tasta, je ogromno kraj in sveč in rož in tako naprej. Tako da tukaj bi bilo dobro narediti kaj več na nadzoru. In pa tudi tista klopca gor je očitno zelo fajn tudi za zvečer in ni fajn zjutraj v soboto, ko priješ na grob, pa vidiš tam flaše, pa piksne in tako naprej, pa znak na novo podrt in tako naprej. Tako da sam to samo za dodati. Hvala. Hvala. Besedo dajem gospodu Timu Štritofu za pojasnila. Izvolite, Tim. Hvala. Bom poskusil kar nekako po vrsti, kot je bilo izpostavljeno. Se pravi, kar se tiče zapuščenih grobov, tukaj je tako, da zakon določa, da se grobovi lahko prekopljajo, pa oddajo naprej, ne določa tega kot neko obvezo, da je to potrebno narediti, če bi bil kakšen poseben razlog, da se tega ne stori. Ja, je pa, ja, se pravi, če bi imel kakšen razlog, da se tega ne stori, tega nismo zavezani ali pa kakorkoli, da bi bilo to nujno potrebno narediti. Je pa nasplošno težava s tem, to sem pa nekako zvedel, ker sem se nekako določenih stvareh posvetoval tudi z upravljavcem pokopališč, da je nasplošno kar nekaj težav z opuščenimi grobovi, ko pač najemnik umre, dediči ne prevzamejo grobov in jih ne urejajo in nastane težava zdaj, kaj s temi zadevami narediti. No. Tako da to bi nekako na dolgi rok poskušali mogoče take in podobne stvari nekako reševati. Zdaj, kar se tiče ograje okoli pokopališča Žale, se strinjam, tudi jaz nekako osebno iz prakse sem zaznal tudi to in glede kraje sveč in glede divjadi. Kar se pa tiče vprašanja glede se pravi pokopališč brez vežice, je pa tako, načeloma mi tega ne rabimo urejati z odlokom, ker ta zadeva je urejena v zakonu. Zakon dopušča to možnost, da pokojnik na območju, kjer ni se pravi vežice, da leži doma
ampak v praksi so mi nekako na komunali rekli, da se načeloma pač da se to v praksi ne izvaja, čeprav zakon načeloma to možnost dopušča v teh izjemnih primerih. Se pravi, zakon reče tako, da če pokopališče nima mrliške vežice, se lahko na mesto vežice upravi hiša z največ 2 stanovanjama, pod pogojem, da je to v skladu s predpisi v mrliško-pregledni službi, tako kot je že gospod Žavbi povedal, tako da zakon to možnost daje. Hkrati pa tudi je čisto, kot sem že povedal, je pa povsem v redu ta možnost, da se uporabi vežica sosednjih pokopališč. Kar se tiče vrstnega reda, se pravi udeležencev pogreba, kako se razvrstijo, je tako, zakon tega ne ureja, tako da tudi, če bi se zakon spremenil, trenutno tega ni urejeno v zakonu. Jaz sem to pač nekako raziskal to zadevo, ker sem hotel pač poiskati in kako je v praksi in kako je nekako, a je s kakšnimi predpisi to urejeno, in sem pač našel mnenje pristojnega ministrstva in nekako, ker sem našel mnenje ministrstva, se mi pol nekako ni zdelo primerno, da bi mi spreminjali besedilo drugače, kot je pa ministrstvo podalo mnenje. Tako da to je v bistvu edini razlog, da se besedilo ni spremenilo, čeprav sem ga, se pravim, želel spremeniti, če je v praksi zadeve drugače potekajo. No. Tako da mislim, da so to vsa vprašanja. Hvala. Hvala, Tim. Še kdo? Besedo ima Igor Žavbi. Ja, hvala lepa. Gospod župan, predlagam, da predlagate še en amandma, in sicer, da se črta 3. odstavek 10. člena. Ker če ni zakonsko določeno, kje je križ, pol nima smisla, da pišemo, kje so verski simboli, a so spredaj, a so zadaj. Ampak to naredimo na krajevno običajen način, tako kot smo s kar nekaj odstavki ali pa členi tega odloka naredili, ker vemo, da v prejšnjem branju je pisalo spodaj, da oziroma da je lahko vse na krajevno običajen način urejeno, oziroma nekakšen malo drugače bila dikcija. Ne vem, te stvari pač treba urediti, no, in jaz sem zato na nje tudi opozoril, ker se mi ne zdi prav, da pišemo neka pravila, ker če so pravila zapisana, jih je treba upoštevati. In vseeno, če to izpustimo, če ni tako nujno potrebno, in ne bomo nikoli noben težav. Ne. Saj gre se za en banalen primer, mogoče zdajle, ampak marsikje je pa zadeva dobi popolnoma druge razsežnosti. Ker sem že imel primer v enem drugem odloku, ko je bila pač noter ena varovalka v enem členu, za katero je malo kdo vedel, pa ko smo šli raziskovati, je bilo pa res. Ne. Zato jaz pravim, da je fino, da so te stvari, ker odlok je neke vrste zakon, napisani tako, da je prav, ne, da se potem pregovarjamo. Ali bi mogli biti tako ali drugače, ker v skladu z odlokom ima občinski inšpektor pravico kaznovati, a veste. In dajmo te stvari, pač dajmo to ven, pa se ne bomo, ker danes se še lahko pogovarjamo o tem. Potem je zakon napisan, ga je treba spoštovati. Kot marsikakšen odlok, s katerim se jaz danes ne strinjam, pa verjamem, da ni bil prav sprejet, ampak jaz jih spoštujem. Jaz to upoštevam, ker zakon je zakon, ne glede na to, a ti je vlada všeč ali pa ti ni. Oziroma oblast ti je všeč ali pa ni, ampak pravila je pa treba upoštevati. Hvala. Hvala, besedo ima Bogdan Pogačar. Hvala za besedo, župan, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Zdaj kar veliko besed je bilo na postopek, na prejšnjo predlagano gradivo, na prejšnjo sejo. Tako da jaz mislim, da je tale predlog, ki je danes pred nami, še zmeraj podoben, kot bi bil, če bi bilo takrat stvari že dokaj usklajene. Seveda se tudi pač sem jaz na odboru, pač verjetno, če se spomnite, prvi, ki sem upozoril na neusklajenost odlokov in kot sem že takrat rekel, mogoče politično neumno,
strokovno pa zagotovo pravilno. Vse s ciljem, da imamo danes pač približno dober odlok pred nami. Seveda, kot je Igor upozoril, morda tudi se da še kakšno zadevo popraviti, tako kot v vseh drugih odlokih, ki jih obravnavamo, verjetno niso čist vsi do pikce izpiljeni. Jaz bi tukaj se zahvalil in pohvalil pač Timoteja, ki je pač se lotil teh dveh zadev, ki je skozi poletje pač te zadeve uskladil, ker vemo, da prej te dva odloka sta bila res neusklajena in bi bilo res slabo, če bi na tem gradili, in hvala Bogu, da smo takrat tako z obeh strani, kot pravite, političnega prereza, se pravi iz koalicije in opozicije, upozorili na to, da se zadeva uskladi in da je danes pač en odlok, ki je pač po mojem dost v redu pripravljen. Odkot morajo predloge prihajati, ne? Kot Edis prav od nas, ne? Potem jaz ne vem, kje sem. Jaz sem tudi dal pač predloge, ne? In en prvih, ki sem na odboru to upozoril. In jaz mislim, da mi zato tukaj smo. Ne? Zdaj, če smo to naredili 5 dni prepozno, pa 5 dni prej, ok. Se strinjam, da mogoče gradivo mogo biti boljš pripravljen takrat, ampak mi smo svojo nalogo naredili, tako v opoziciji kot v koaliciji, ne? Se pravi, svetniki smo svojo nalogo naredili, da smo danes dobili pač drugačen, boljši in po mojem spremljiv odlok pred sebe. Hvala. Hvala. Zdaj, tako je podžupan povedal, pač stvar procesa dveh obravnav je, da se na prvi izpostavijo stvari in da se do druge stvari upoštevajo oziroma ne, in to je bilo strokovno narejeno in tukaj imamo pred sabo odlok, ki bo izboljšal delovanje tega področja v naši občini. Če bo slučajno kakšna težava na terenu se pojavila, se bo odlok lahko spremenil, tako da jaz zaključujem razpravo in bomo glasovali o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o pokopališkem redu v občini Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 14 svetnic in svetnikov, proti 7. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.